Mislim, predstavljaj ti ga ne. Ne! To je fucking moje! Mamo ga! Ne bom dolgo vezu. Včer so bili žarometi, dobili smo ga mi in tista galama z Denise Dame ni bila nameštalka. Kjer človek bi se lahko kaj tacga zmislil? In to je več ali manj vse, kar imam zapovedati. Poglej si, kako je potekel moj včerajšnji dan. A ja, pa še nekaj. Res se splača pogledati čist do konca. Ne, še ko se temu reče, zatišje pred nevihto. A ja, zakaj zatišje pred nevihto? Stino greva popovdne, zvečer, v Ljubljano. Žarometi, žaromet. Kako je prav? Jaz pa Ava malo čilava, malo jeva. A kva točno počneva? Nalepke lepva. These are my favorite. These are your favorite? Can I put them here like this? Mm. There you go. No, zdaj pa te mala šla k babici pa k detku. Tina se pa ravno kar domov pripeljala. Bila pri frizerju, urihtala make-up. Zdaj mora pa nekaj pojest. Kak naj z lepim make-upom zdaj hamburger lepo jem. Ahoj. Nijam odr... Pa imaš že kaj kečupa na lasih? Imam? Ne. Kaj pa koli fasa? No, me pa blizu se da. Me folk non-stop sprašuje, kva boš v bleku. Znaš poseben ga? Črne hlače, bela malca, ki pa ni čist navadna. Sem šel do enega, ki ve v modi velik več, kaj jaz. David Hojnik, stari, ful si dober naredil. Črn rekelc. Pa edina zahteva, mislim, želja, ki sem jo imel. Awesome kicks. Tele lebronke, ki se super skladajo s Tinino obutvijo. Pazi zdaj. To je to, za ta denar. Nalepko si je pa Tina sama zmislila, da bi jo gor dala. Pa še mi res gor? Ne. Sam bi bilo cool, ne bi bilo. A zdaj moram po ljubljansko govoriti? Ne moreš, ne znaš. Kva? En žetonček bomo vzeli, a ne? In spili bomo en kozarček vinčeka. Stima narozna. Ja, puna. Nič, let's do this. A kolikrat sem bil do zdaj na rdeči preprogi? Ja, velikrat sem, vedno kot fotograf. I don't know what's gonna happen, man. Na? Ej. Stari no. Najboljša maska večera. No zdaj pa, če koga zanima, ves ta zakulisje pa te fore, predni se vse skupaj začne, vej, takole zgleda. Folk prehaja, jaz pa Tina bova sedela v šesti vrsti, sedeš 29, pa 30. Hvala živim tistim, ki ste seveda skrbeli za to, da jaz držim to v roki. Hvala pa tudi tistim, ki gledate, ker to ni samo moje, to je naše. Pa bom še nadaljeval se hvala in imate se nič ne vidi. Hvala, Tina, zato ker brez tega... Mislim, brez tebe tega ne. Ne! To je fucking moje! Denis? Ja! Jaz vem, da si se zmotili in ti si moralno zbogovata. Lej! Jaz sem tukaj kom sreč. Predpa! Hvala, Vuktarček. Hvala, Jure Gregorčič. Ni, hvala, moja YouTube. Jaz sem tukaj prej, da si se zbudil. Si? Zdaj bi se pa rad zahvalil najpomembnejši osebi v mojem življenju. Hvala, moj ate. Njega že dolg čas ni več, ampak bil je, pa vedno bo moj vzornik, ker je prvič, pa se bom upravičil za
tako malo narodno besedo, me je naučil, je rekel, Ciril, bod mrzkaj, ampak nikoli ne biti pizda, bod dober do drugih. Pa naučil me razmišljati. Imam tako zelo dober temelj za kjerkoli. Pa hvala Ani za to, ker si me naučil razmišljati na tretjo, ne na prvo žogo. To tudi doskrat deluje. Pa samo še ena stvar. A veš, avtomobil je rdeča nit koma pre minute. To ni samo tista stvar med levim pa desnim špeglom. Tiste žice pa tist plek. V avtomobilih seksamo, v njih živimo, v njih se vozimo. Konc koncev v avtomobilih tudi umiramo. Spoštujte ga, spoštujte tudi cesto. Pa prosim lepo, prepnite si pesove. Ja, tudi tisti, ki sedite zadnji. Hvala še enkrat. Lega, imam ga. Pridem iz odra dol in te prvo star, ki vidim, je Helena Blagne, ki me gleda. Prav, to je tako gre dolgo uro na odru. A veš, ki sem rekel pizda. Sam je tudi predsednik plasko, tako da... To! Zdaj sem pa s Tino prišla na takole neki popisko prijest, pa so v predvsem eminentni družbi. Se imamo lepo, res. Ampak je hec, ne dobiš kipec, pa nič gor ne piše. Bo gospa zrihtala. Štiri ure skupaj sem držal trebuh noter. Jaz tuji. Svetovni rekord, fuck. Frizura štima, make-up štima, pa nikam njema za iti. Prazno bajto malo. Halo. Jaz bi rada povedala sam nekaj. Letos je prvič nominirana nagrada za spletno zvezdo leta, ki lani še sploh ni obstajala pred mano. Denis, oprosi, jaz sem te izhodil na cel večer, ali da poposem malo backstage. Nekaj z mamo, mamo je ono grško tragedijo, ki bi jo rada prenerala. Ampak vi ste jo stvarili letos, tako da I'm the fucking winner, so... In zato treba zdaj zadnji, ki so tam knjige, prigli.